boš če nekaj šla gospa z možem nabirati gobe ob majno. Tam, da nekaj, no, pa je šla nabirati gobe. Na neki toči, kot se ona dva lučila, a ne? Ona ga nekaj cajta ni najla, potem, ko ga je videla, ga tamle, da pač leži gospod na tleh, ne ve pa, kaj se z njemu dogaja. Ok? Ok. Ok. Kupamo se, da? Dobar dan, a vas so pomagati poslali? To mi je živ. Če res v župcu kuhala danes, da če malo bom. Aha, gospa, a bi mi dal tele gobice malo, a ste iste gobice včeraj imeli? Ne, to so frižne od danes, kaj pa jaz tem, kaj so včeraj nabirala? Nič od njega. Gospod, z gospodino težavo srcem. Kakšen ima pot? Pot je breda. Hladna. Pacient ne diha, pulze niso tipni. Začela bom življati. Ok, Karla. Špila, kaj vam kot narabiš? Defibrilator? Dotik kritičnega pastirja, res iz scenarija. Elektrika vas je stresla. Ok. No, zapoka malo pokrmljava. Sam električen pastir ni smrtno nevaren. Ne veš? Ni, lahko ti objavaš veštravcem. Ok. Da stara luka javna iz... Pacijente nas prejemo, ja? Ker smo mi postanjali na jezer. Ok. Osiba je neocivna. Ok. Začel smo z uživanje. Ok, ekipa je na poti iz Kranja. Ok, hvala. Ej, sam tuk prosim, no ne more bar polomp, no, že iz dve let nazaj ga je herc, no. Ej, ne tuk fejst, no. Ne, no, vse rebra, vse lebra, rebra bodo polomila. Kdo pa z mano gobov naprej, no? Aha, delate v pihe, okej. Ja. Okej. Kranje oblačila iz bolnikovega prsnega koša. Odpri elektrodi in jih namesti na bolnikov gol prsni koš. Namesti elektrodi, kot je prikazano na slikah. Odpri elektrodi in jih namesti na bolnikov gol prsni koš. Namesti elektrodi, kot je prikazano na slikah. Odpri elektrodi in jih namesti na bolnikov gol prsni koš. Namesti elektrodi, kot je prikazano na slikah. Ja, ampak stakel kup svega, če res sveže, se tem so tudi čez sveže. Zdaj, hoč mogo iti kaj za smreko, a ne? Ja, pa sem ga pa dobila tam. A je veliko še vrlo? Ne, ja, ene take, tam narbet srče gor. Ampak sem minala tisto. Pazi.
Močno pritisni elektrodi na kožo. A imel so čaj mokro kožo? Zdravo, živo, zdaj se PHI Kram, kaj se točno dogaja? Gospoda sva najdla v gozdu, šel z gospodom nabirati tegobe. Jaz znam srčni bolnik, ko sva ga našla, ni dihal, ni se odzival. Začela sva ga oživljati, ampak nisva na tisto nobenega šoka še dala, pa stanje se ni spremenil. Ok, v redu, dobro. Lahko zaključite, pogasno ta ide. Ta izvor toka električnega, to je poanta in tudi potem poanta je, da ko ugotoviš neki izvor, neko nevarnost, ne, posebno moraš od pacijenta umakniti iz samega kraja, ne, zato da lahko ekipa varno dela. To je cel point, se pravi, enega odstranjava zato, da delata sama dva, skoraj vsi so zdaj se nasedeli na tole in potem mora una ekipa poskrbeti za svojo varnost in za varnost pacijenta, da lahko pač potem varno defibrilira, a ne. Vem, da te ne ubije električni pastir, lahko povzroči moto srčnega ritma, zaradi katere lahko kolabiraš. Možno je. Okay. Ja, no, pač v naših koncih še nismo imeli električnega pastirja. Vem, da ne. Ja, lahko pa tudi kmetke narobe zvezal, a ne? Ne, lej, razumem, ampak pač da me tu ni bilo zdaj v življenju nevarnost, nisem tega tako imala. Še kakšno vprašanje, polemika?